Kdo je najstarejši plavalec, ki ga poznaš, Peter? Najstarejši plavalec? Po mojem, Foster. Foster je najstarejši, ki ga jaz poznam. A ja, mislim, modelov, ki še vedno tekmuje, tako kaj, pa kdo je pa najstarejši, ki veš, da se še ukvarja s tekmovalnim plavanjem? Pa ni David Hasselhoff. Ja, ni on. Ne bi vedel. Ja, no, recimo, jaz mislim, da je eden izmed ljudi, ki bi ga moral bolje spoznati, tudi, veš, kdo je svetovni seniorski plavalski prvak? Vem, da je bil Mickey Muster, mislim, da je bil. Točno to, tukaj je Mickey Muster! Svetovni seniorski prvak! Izvolite, Peter izvoli. A vas je že, mislim, napovedali so vas že kot vse živo, samo kot svetovnega seniorskega prvaka, pa še ne. Plavalskega. Ja, jaz glih s tem se preveč ne hvalim okoli, ampak mislim, da se pa zaslužim, da me kdaj tudi kaj povejo o tem. A ne? Ja, in jaz tudi mislim, da bom poskušal vplivati na tiste odgovorne ljudi, da bom plavanje malo bolj spoštovano v Sloveniji. Ne samo fuzbal. Bravo! Je rekel ta prava stvar, Miki, ne? Da plavanje spoštoval ne samo fuzbal. Točno tako. Ne? Lahko nekaj omenim. Danes sem čital v časopisu, da imamo v Ljubljani 11 letnih bazenov. Ja. Me zanima, kje so. Za ene, dva ali tri sem že videl. Ostali pa ne vem, kje bi pa jaz lahko plaval. V načrtu. Ja, v načrtu so še. A pa ne, jih ima Ljubljana, ima 11 letnih bazenov, piše v časopisu. Nekateri se uporabljajo za suhe treninge, to smo ti razlagali, ja, ne? Ja, to zanj sem ga gledal, Petra, veste. Sem šel na suhi trening ga gledati in je bil, publika je bil prazen bazen in sem gledal, kje zdaj Pero in sem ga videl, ko se revaš ob robu bazena po ploščicah metil. Ja, to je ja. Suhi trening. Zato imamo te bazene. To imaš podjela. Ampak pazite, Mickey Muster je, čakajte, kdaj ste na zadnje zmagali, pri koliko letih? Ja, bil sem, najprej sem zmagal na svetovnem v Münchnu leta 2000, ja. Tri leta pozneje pa v Franciji pa na evropskem prvenstvu. Koliko ste bili takrat star? Koliko ste bili stari bil takrat? Star? Ja, takrat. Ja, 75 v Münchnu, 78 pa v Španiji. Zdaj. Zdaj počas greste v najvišjo kategorijo, najstarejšo. Ja, najstarejše ni, ker lahko ja, plaveš do smrti. Ampak zdaj čakam čez dve leti, ko bojo gospodje stari 85 do 90. Ja. Tam imam najbrž, če bom še zdrav, še šanse, da bom kakšno medaljo dobil. Tam so itak sami starčki. Sami starčki, samo jaz ne. Veš kaj, itak tudi ne slišijo štarta pištole. Ampak z njim ne, z njim pa ne tekmujem. Ne, ampak vi ste bolj prsač, a ne? Vi... ne? Ne, ja, bil sem prsač. V ja. Mladih letih sem prsno plaval, oziroma plaval sem vse, ker nas je bilo premalo in sem moral potem vsaj petkrat na tekmi v vodo. V vseh štafetah, prsno, metuljčka, kravl, povsod sem moral plavati, ker nas je bilo malo. Zdaj pa v glavnem kravl, ne? Pa metuljčka še vedno. On ja? Tudi insekt plava. On tudi ima te insekte. Ja, jo, on pa vseh. Ne, ni, prsač nic, ne? Mislim, ja, pač malo... telesno, ne, moja kolena niso zaprsne, do udarca ni on tako dober. Še vedno sem dober, ampak ne moram pa konkurirati najboljše. No, mogoče ti lahko Miki kaj svetuje, se ta pol smela, če veš kaj rabo, no. Kašen trik. Kašen trik, ja. Miki, ba je, po let greste dvakrat na dan plavati, zjutraj ob 9, ker še ni vročine, ne, takrat plavate 3 do 5 kilometrov, mislim, tak maratonc, ne. Zavisi od valov. Dober, seveda. Ja. Popoldne v 5 pa trenirate šprinte ja. Po 100 in 400 metrov. A ti tudi treniraš 400 metrov dolge šprinte? Ne. Pri meni je tako, da tisti, kar je šprint, je do 50 metrov na treningu, ne. Ja. Ker v bistvu tak napor dosežem, da ni pol več tehnike prave naprej in če ne plavaš pravilne tehnike, narediš več škode, kot bo dobrega. Koliko prednosti bi moral dati Mikiju, misliš, da bi na 100 metrov recimo, ali pa na 50 metrov, 50 metrskem bazenu, da bi prišla skupaj v cilj?
Ne vem, koliko je približno on 50 metrov. Zdaj. Jaz sploh šprinter nisem, zato ne plavam kratkih prog, no, ker moje noge so tako tanke, da če še tako brcam, grem nazaj. Jaz v bistvu plavam samo z rokami. On ima pa zelo močne noge. Mislim, šprinterji... Ja, samo ne pomaga, veš. Ba imaš, ti imaš, koliko imaš veliko nogo? 43-44. Koliko imajo tvoji tekmeci? Tam od 48 pa naprej. Čak, dajmo eno stvar probat. Tole so noge od... Čak, od čigave noge se to... Torpa, Ijana, torpa. Tole, tlele, dej pero, stop gor. Da vidimo, on ima plavutke, kva imaš pa ti? Nogice, batke. Da. Gledaj, ne, to je problem. Pa manjši si, pa še manjše dlani imaš, ali kaj? Ja, tako, če dam s kakšnimi puncami takole, ki plavajo dlanine, gre takole ob njihovi prsti čez. Puncami. Pa dolge nohte si pust, ne? Ja, smo že tudi to probali, ampak ne gre. Ne gre. Ja, no. Bi si mogel lakirati, to pa ne. A vidiš, in mi vas z Juretom razmišljala, lejte, Miki, da bi mu dala en svet, če lahko, če dovolite. Ja. Zdaj, le, takole, namreč, Pero je, Pero, en, jaz mislim, da bi se moral pritožiti, da bi moral opozoriti na ta problem, da koliko si ti v bistvu, kako te fizična konstitucija v bistvu veliko zaznamba, ja. Zaznamba, ja, in bi moral posneti kakšno skladbo na to temo. Ja. Razmišljala sva, no, da bi mogoče Nujno. Ti pomagal, da bi jo naredil dueto z Martinom Strelom, pa bi ti pokazala to čelo. Lahko, no, lej, vidva sva že naredila, vidva od poeta. Vidva od poeta, to je point. Poskušava ti prodati komad. Te gre, če te je cool. Miki, poslušaj, če je to smiselno. Poslušajte, gospod, evo, pojmo. Naslov komada je Male roke. Zakaj imam tako male roke, manjše kao vsi? Trikrat na dan imam trening, za mano so vsi. Številko večji podplati, padu bi nov rekord. Tisočine na zmaga, ni za me dovolj. Pijemo, skozi klobaso vidimo svet, reka za te poskrbi, vsak bazen je za me laž, pozabi pero na bazen, klor razžira ti oči, piran je motivacija, krokodil je božji dar, božji dar. Ostina. Ne, veš, kjer ti spašeh komu, ja, kjer ga imaš rekel, ti, ja. Ti začneš, zakva imam tako male roke in on ti pove, pusti, ne te nosi voda. Ja, sej, če te nosi voda, ne rabiš dela. Ploben. Ne, vidite, Miki Muster, kdaj imate naslednjo tekmo? A bo se boste pripravili, mislite, v ja, kratkem jaz šli? Jaz trenutno, upam, da bom letos na morju kondicijo nabral, ja? Pa če bo v družini vse zdravo, pa bom šel na tekmo. Če ne, bom pa mogel še počakati. In kje je ta tekma?
Kje bo vsak let je ena. Aha. Kje je naslednje svetovno prvenstvo? Kje spremljate? Ja, zelo trenutno za letos ne vem še, kje je, ampak eno leto je svetovno, eno naslednje pa evropsko, ko se menjajo. Vsako leto je eno. Držimo pesti za Mikija Mustra. En aplauz za svetovnega seniorskega prvenskega prvaka v maratonu. Mikija Mustra. Hvala lepa, Miki. Gremo mi trije, ker se pogovarjamo. Dragi gledalci, pogledajte si oddajo Naše male zverinice. Danes je z nami velik ljubitelj domačih živali, še posebej klorovodnih ribic ali bazenščic. Peter Mankoč! Pozdravljeni, Peter! No, Peter, koga se nam danes pripeljal? Je vodno bitje, kaj je, kdo je? Vodni drsalec, ime mu je pa Darjan. Tisti insekt, ki po vodi drse to. Točno tako. Torej, vodni drsalec Petra Mankoča, Darjan! Aha, poglej. Lepo bitje, ne? Je, fajn. Lep je. Zanima me, a pa niso ponovat tako malo bolj suhi? Ja, jaz sam kuham, ne, pa ima zelo rad malo več hrane, morske pa. Aha. Cvirki. Pa tudi to, ne. Aha, no, sej, je pa luška, na ne gledalci. No, kaj vaju druži z Darjanom? Ja, v bistvu on z mano trenira, mi pomaga pri treningih. Pri treningih? Kako? Ja, zraven drsi na vodi, ne. Ja? In je tudi zelo hiter. Je zelo hiter? Ja. Je on edini vaš prijatelj, ki je hitrejši od vas v vodi? Mislim, da bi se lahko tako rekel, ja. Ja, a lahko pokaže, koliko je hiter Darjan? Darjan, pokaži, koliko si hiter. Aha. Še vzvratno gre. Res je. Pa kako se vidva zabavata z Darjanom? Ja, nač, malo plavava, on rad razne stvari dela. Ja. Najljubše mu je pa prdenje pod vodo, pa bo na teh mahurčkih gor. Aha. No, dobro, bi lahko rekel, da je Darjan vaš osebni trener? Ja, lahko bi se tudi na tak način rekel, no. Ja? Tako da mi zelo veliko pomaga, tudi pri tehniki, kako čim bolj drseti. Res? Darjan, kako komunicira, ne vem, kakšno tehniko ima Peter, je v redu on? Aha, ne. Pravi, da ste izvrstni. Ja, ja. No, na čim pa se Darjan še navdušuje, kaj ima rad? Zelo ima rad umetnostno drsanje. Umetnostno drsanje? To ga ne spravim izpred televizore. Ja? Ja. Kakšne posebne idole? Ja, Jagudin pa Plušenko, čist nor. Kaj sliši meh, sem mu kar starga. A zna kakšne like mogoče? Zna? Pa ja, zanče pokazal meni štirkratni tolup, ja, trikratni Rydberger, dvokratni Axel, pa še tolup s priveta. Perfekten. Tulum. No, pač, ja. Mislim, glede na to, da vidim, da skos izvaja neke elemente, je že kakšnega svojega naredil? Ja, dela na enem svojemu elementu, ki se imenuje Darjan, ampak trenutno še noben ni tega uspel narediti. Tako... Lahko vidimo Darjan, element Darjan, umetnostno drsalski. Ja, gledava midvas. Aha, zalet zbira. Talentiran! Slišal sem, da je družba teh drsalcev vodnih tudi medicinsko koristna za vas plavalce. Ja, raziskal so, da je v bistvu urin drsalcev na vodi zelo dober za kožo proti kloru. Aha. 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 A to se pa par? A? Ja, ne vem, lahko, če bo kaj noga bolela, se par, ja. No, okej, Darjan. Meni pa ni jasno, kako Darjan sploh drsi lahko na vodi. To je večno vprašanje. V bistvu dobro ga z oljem namažemo, ne, tako da fino drsi. Sicer sem probal enkrat bučno olje, pa je skoraj utonil, ampak odkar je pa olivno, je pa super. Olivno olje, torej prav na tehle on tukaj si noter da in... A to so prav tele, so to tele cevčice, on noter daje,
kako pa zdaj smešen neki stoji, koga pa mu je, kaj pa, čaki, kaj, ja, le, a to ga... Bil si mi mojega edinega prijatelja! Njegova, bi rekel, kvaliteta njegovega tlačevja, v bistvu gre za žimo. Pa, dobar dan. Dobar dan, na njim je pa kar moroča. Čakaj, sem večkaj. Objemajo se na robu bazena vsi mokri. To je slow motion, veš? Slow motion jih dajo, pa tako naprej. A še vohaš klor pa te stvari? Klor v bistvu takrat, recimo, čez dan zaspim, pa ko malo zašvicaš, pol čez kožo udar. Drugač pa... Ga sploh ne vohaš? Ne, to... Ne, pa se to nič tacega, tudi Mick Jagger sem slišal, da je izgubil von, tako da... Ja, samo on zar drugih verjetno stvari. No, ne vem zdaj tega ne vem. Ampak, Peter, zelo pomembna tema, seveda, pri plavalcih je, bolj kot bi si mislil, na 100 metrov, če telo ni obrito, plavalec na 100 metrov izgubi sekundo. Tam nekje, ja, odvisno. In glede na to, da sprej razložil, da top tekmovalci se razlikujejo v desetinkah, cajti je ta sekunda še kako pomembna, ne? Ampak na tekmi pred Manchesterom se nisi obril. Ne, pred Manchesterom se, pred Eindhovenom se nisi. Tako, pred Eindhovenom se nisi obril in namest, da, mislim, in ko si prišel v final, namest, da si obril, si bil pol drugi. Recimo, Sara Isaković je v svoji kategoriji zmagala, ker je bila lepo obrita. Verjetan, ja. Verjetan, ne? Ne vem. A je to, nisi resno imel tekme, ali si hotel dokazati, da gre brez depilacije, zakaj se nisi obril pred relativno pomembno tekmo? Bila je pomembna tekma, sam je dva tedna kasneje bila še bolj pomembna tekma in sem da pač svetovno prvenstvo je svetovno evropsko je pač niže kategorijo od svetovnega, tako da sem bil pripravljen tudi riskirati vse, da tudi brez, da raj sem bil tretji na svetovnem, kot da zmagam na evropskem. Smiselno, no, kako pomembna pa je depilacija, pa ti bo povedala oseba, ki zdaj le pride na oder, in tukaj je tvoj osebni, zdaj ne poznam dobro, osebni depilator, gospod Jurij Kocina. Zdravo, Jurij, čast mi je, živo, kako je? Ej, ja, fajn. Kako je zdaj, kako se zdaj, dajte povedati, kaj je v britju, vi ga brijete, ali se sam še brije, ali kakor kdaj? Ne, to mi dva kar skup počneva. Je pa recimo Peter zelo zanimiv kot stranka, ker njegova, bi rekel, kvaliteta njegovega dlačevja, v bistvu gre za žimo, ne? Aha, ker, ja, zelo malo zaslužva sicer s tem, ampak je pa nek dodaten denar, ena italijanska firma dela loke za violine. Aha, pa se prodaja njegova žima, recimo. Vse proda, vse. Aha, lase ali bolj... Fajn, fino. Na kakšen način, kakšne postopke pa uporabljate vi pri britju Petrovega telesa? Ja, Peter ima zelo močne korenine. Dobar. Zato se lahko vidite, kje sva jeben, ti sva bila šlampasta, poglej. Že zrasel. Zdaj, kadar hod na Hrvaško, mu naredim šahovnico. Aha, ja. Za domačo fene, tam kajšne, ja. Ja, in je prec bolj navijajo, drugač pa se pravim, eno pa po eno imam najraj, ker so res, veste, to, kar se enkrat za korenin, je težko vam dobiti, ne. Potem sem, recimo, pri mednožju, ne, mava tale priročen za tele bikini, veste. A je to brazilsko, je to to? Ja, brazilsko narediva, no pa enkrat, je imela punca rojsten dan, sem mu pa srček ven sklesal. Aha. Recimo. Bravo. Tole je recimo za zalizce narediva, ne, ker to je močno kot stomater, veste. Drugače se nama pa zelo mudi, ne, ga pa hiter polijem, pržgem pa z mokro bistra, oziroma bazen porinam. Ne razumem, kako... A bi rad probal? Ne, zdaj ne vem, če to lahko, nimamo bazena, nimamo take stvari, pa... No, prvi del lahko vsem probava, ne? Ja. Gospod Bizovičar, sej čist preprost. Vi sam primer bote,
A imamo kaj... Se vidimo po oglasih ali pa tudi ne. Ne, tako vi pravite ponovatno. Ne, se veste, ni treba, gospod Kucina, bože... Kaj? Je močen, veste, je kerozinski. Aha, aha. Ja, no, vam bom pol pokazal brez veze, da se matrava. No, sej, pa tudi ni treba, no. Ne, tole je pa tudi za brke, pri Petru, tak je zelo urejen. Aha. Ne, če ćete probat. Ne, jaz nem... Vidite, je mal, ne? Je mal, pa je. Mal. To vam pustim, boste mi za spomin. Hvala. Nasvidenje, pero, prid hiter, morava postrgat, bom, bom, bom. Ne? Živjo, živjo. Hvala lepa. Da se predstavlja, da me obrata, tako kaj jaz. Ja, fino je bilo tole. Ja, prijazen gospod, tale tvoj depilator. Ej, ba je se, za glavne tekme obriješ en večer prej in postopek traja tudi do 3 ure pa pol, kot je tudi. Največ je to, mislim, da tam 3 ure pa pol je bilo največ, ne. Pa kaj si točil vsako kucino, eno po drugo? Ne, skoraj, ampak problem sem vedno to, če sem še prej z mašinca, ne, pa pol žiletko čez, ja? Se mi je v bistvu koža tako poškodovala, da je šla krivan, pa ti se zelo neprijetna, ne. Ja, že kaj govoriš, živčen rata, moram priznat. Ja, ampak se pa z vajo pride. Ja, no, bom razmislil o tem, če bom vadil. Ampak hvala za predlog. Če ne, pa šel gospodu Kucini. Dejte še en aplavz gospodu Kucini, posebnemu depilatorju Petra Mankoča. Pero, zdaj, dobro, v teh tehnikah depiliranja si se najbrž naučil, seveda, poleg od gospoda Kucine, tudi kje, ne, v klubu, to so vse jasne tehnike plavanja. Ja, v bistvu, porobaš, ne, pač... Ja. Greš do mladinske kategorije, če si dosti dobro za mladinsko, evropsko, tam nekje in se ponovno začne. Če že mutiraš, pol celo počas se začne. Ja, ne? Jaz sem še malo bolj tak poraščen. Ja, da... si, mislim, ne vem, če poznam koga bolj ko smarga, ampak ja. No, jaz jih poznam par, ampak. Ja, no, Jan Plestenjak, ampak, ne. Moramo se vse na njega, a ne? A kdaj čekiraš svoje, kaj ljudje piše o tep na internetu? Zelo malo, ponovat bolj, če mi kdo kaj pove, ja? Pa recimo, ko prijem z glavnih tekem... Sploh uporabljaš internet? Razen z e-mail pa, ali mogoče celo za kakšno, bi rekel, radosti v soju monitorja pozno po noči? Ne, tega ne, bolj uporabljam za recimo, da pogledam kakšne novice pa to, ali pa včasih tudi uporabljam računalnike za kakšne videoigre, pa za filme pogledati. No, vidiš, naš glavni sponzor oddaje pa je zdaj ravno ta internetna tehnologija, jaz ne vem, kako se točno reče, ampak poglej si, to je oglas našega velikega sponzora, pač uporaba interneta, poglej, boš videl. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, mi bi pa kar naročal. Čakajte, sem menčka. A ste že zbrale? Mi bi vejo juhco. Jaz bi to telo, ja. Jaz tudi, ja. Dajte kar en lonc juhe prines, pa krožnike za vse. Za glavno jed bi jaz kar njoke v smetanovi omaki. Ej. Niso dobri? Ne. Potem pa ene kalamare, prosim. Mi bi pa ena mesna plošča za 4 osebe, pa solate zraven, 2 litra vode kar iz pipe, 1 liter rdečega. Oh. Pa bomo še kaj. Ja, jaz bi še ene palačine. Ja, jih bom jaz tudi. To! To bi bilo vse. Gospod, to bi bilo vse. Jo, se upravičujem, veste kaj, glih nekaj sem na internetu gledal. Bi kar naročil? Sem na listek vzamem. Peter Mankoč je z nami, še vedno. Ja, živo. Še niso žalo, ja. Kaj pa delaš ti? Ne, bi rad bil tako, kot ti, veš. A ja? Peter, v zadnjih 7 letih si na evropskih in svetovnih prvenstvih osvojil 25 medalj, od tega 12 zlatih. 7, 8. Reč ja. A veš, koliko imaš vseh medalj skup?
Ne, približno 1600 tam nekje sam. Ja? Točnega... O, prvo medaljo pa si dobil, počakajte, no, malo se umirte, sej se strinjam, je treba ploskati in počutimo se, kot da smo ravno odploskali. Tako. Ampak prvo medaljo si dobil v krosu. Ne? V občinskem tekmovanju v krosu. A je bil kakšen razmočen teren, veliko vode ne, ne, pa to? Ne, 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 sam sem v bistvu kar hitro tekel. No. Ja? A je to edina neplavalska kolajna? Po moje je edina, mogoče, mislim, da je to edina. V bistvu še enkrat sem bil, dvakrat sem bil drugi. Ja. Najbolj dragocena mogoče za to, ne? Ne. Ne. Kako je to, ga ni v momentu. Ja, ful je. Tausend kolajn, kje pa imaš to? Imaš to, te omare? Ne, pri starših doma jih je večina, jih je po steni, drugače pa v pokalih, pa tako, to je v bistvu z evropskih, pa svetovnih imam pa pri sebi doma. Pa v klet, pa v škatlah, ja, pa v vrečah. Pa niso vse obešeno, no, to je pa res. Ja. Pa nisi pa nikoli razmišljal o tem, da bi si dal celo steno, wall of fame, a veš, lejte, le sem bil na ukolosu. Sem razmišljal že v bistvu 2 leti, odkar sem na svojem živim, ampak še nisem spravil. Ti še ni rad. Spustilo bajta podrediš, daš ne, vse na eno steno. To je bolj. Da imaš že statik, mora priti, veš? Ja, ja, je treba poskrbeti za te stvari. No, sam, no, ampak bi pa dobro zgledal, loh, ne? Ja, po moje bi lih, nijem lih velikega stanovanja, tako da ja, bi bile pol vse stene na mesta pet. Zdaj, lahko. Ena varianta je, recimo, da bi jih mogoče aranžiral, ne vem, na kakšen čuden način, kaj pa ja, vem? Ja, kaj zdaj, kakšen lik. Lik mogoče, ali pa... A veš? Nisem še razmišljal tam. Čakaj, dajmo na glas razmišljati. Muzik, band, dajte en komad odšpilat. In bomo mi razmislili na mest tebe. Pero, dej prid, da boš povedal, kjera je kjera, no. Ti, dej najti ono skrosa. Ni švoh takole, ne? Ha? Kako ti izgleda? Ni švoh, sam nijem toliko visoga stropa, da bi to lahko viselo. Bomo ti še bajto kupili. Ni panike, se je presenečenje, veš. No, dejmo, zdaj, kjera je, dej kjero kakšno fajn izpostav. Ta aha, žabo ni. Ta žabo. To so iz Zagreba, iz mitingov. Ja? Te vem, da so zdržavam ga, ker sem star 12 let, ker sem dobil 12 zlatih po zim, 12 zlatih po letu, v bistvu največ, kar bo teoretično možno. Tlele, tale ekipa kolajn, največ, kar je teoretično možno. Sam da vete, tale oddelek, tale decimeter. Tle je bilo še stara Jugoslavija, pionirska medalja, bronasta pa zlata, mislim, da je bila štafete. Ej, a ti imaš unga delfinčka bronastga? Ja, sem ga videl na tej strani. A ga imaš? A veš, ti si, jaz ga nisem dobil, ne? Ne, ti sem, imam diplomo druga, ne se ti zunim. A si ruknil takrat. Ja. Čeprav ne, čeprav nisem, jaz toh ne bil pri plavanju, če ne bi 2 tedna manjkal, pa me kar naslepo dalo boljšo skupino. Drugač me sploh testiral ne bi. Tako da sem v bistvu srečal. Tole je hudo, ja. Sem slišal, da tudi tega le Kuprejoga testa ni sral v srednji šoli, ali kje? Ja, pa sem bil zaradi tega, mislim, da je bilo pred eno zelo pomembno tekmo. Sem rekel pač, takrat ne moram Kuprja laufat in potem sem... Nisem imel letnika narejenega, ker sem bil neocenjen telovadbo in sem mogel pol v naslednjem letniku za nazaj, da sem imel narejen. No, Peter Mankoč je imel telovadbo praktično popravcano, ja, ali pa neocenjeno, ne. Mislim, sam da veste, kako te stvari funkcionirajo. A je še kakšna taka, Pero, ki nam... Very special. Ja, oni sta pomembnih ni tlele. Tle ima ena recimo severnega medveda gor. To je iz Kamnika. Aha, v Kamniku severni medvedi znane, ja, lokalna posebnost, ja. Zelo mrzlo je tam zna biti, ja. Ja, to je res. Ne. Lej, Radovoljca, vse. Jure, jaz kakšno fajn najdeš, še kakšno posebno? Ne, sem pa 3 čuknu. Vse na uporajtu, veš? Mogoče ja, kakšno svetovanga pokala še tlele, dej, kot tista, nimam poglej, po sebi spravljene. Vrhu gor, lej, ampak kako so spolirane ti? To ti pa... kaj skrbijo doma pa to loščijo? Moje se bolj prah nabiru v zadnje leta na tehle. Se ti zdi? Ne, aha, še spet žabca, mladost, Radovoljca. Težko je zdaj to, ne najdete, veš? Točno tako. Ta je pa ena tuja, viš, piše aha, Firenze. A, vidiš.
Peter, jaz presenečenje ni toliko v tem, da vidiš svoje medalje na kupu, ampak bolj v tem, da jih moraš sam dol spraviti in dam nes. Hvala lepa, ker sprašil, to je bil Peter Mankoč. Po oglasih pa si boste pogledali vašo najljubšo rubriko Slovenski kotiček. Pero. Ti. Ja. Sviš kaj, plava, razumeš, ta tip plava tako, kot drugi hočejo. Točno to, zato kaj bosanc. Ja, ker, pazi, v krogu itak ne zna, ker ni preveč brihten, a ne, ja, zaradi teh udarcev je točno to. Pa tudi kapco ima precej tesno, pa mu itak kri ne gre v glavo. Itak, da ne, ne. Pa lula v bazen, to pa... To so slišal, to so rekli mi. Ja, on je v bistvu navaden egoist, kam ben mu ne da zmagati, stari. Ja. Ampak... Manković. Ja, sve je tipično. Ti, a si ti vedel, da je on... Kaj? Ne, ni kakoga? Ja. Pazi, če se po prsih brije? Pa ja, stari, ne sam, da se po prsih brije, on se tudi po nogah brije, stari. Ne bi se čudil, veš, če bi ga po noč srečalo kakšnih mrežastih štrumpantlih, razumeš? Pa stari, sej on vsak dan hotel Tivoli. Stari, prav, ja, a ste videl, a ste videl, a veš, da imajo te pa, skos sami deci plava, si podaj to, skos imajo, pa skos imajo ta očala gore, veš, a veš zakaj? Ček, zakaj on hotel Tivoli, to nisem čist razumel. Ja, zato, ker tam se te zmreže s temi štumfi po noč zbirajo. Aha, pa se pa ti mokri objemajo? Mokri se objemajo, pa una očala imajo, da se lahko pod vodo čekirajo, da lahko drugega gledajo, vsi nagi, razumeš, ne? Ja. Ti ta njihova tekmovanja, veš, ja. Ti bi se en tak športen, plavalno, gej film. Ja, objemajo se na robu bazena vsi mokri, V slow motionu, veš. V slow motion jih dajo, pa tako naprej, pa se nič. A si ga videl tudi na unem plakatu, na enem plakatu, ki bi s Cvitkovičem, pa Poličem, pa enega grdga mehenga fantka so imeli zraven. Ja. Ne? Peter Tanc. Ja. To je to. Ne? Gang bang. Pazi, gre. Pazi, ja. Ha, Pero. Jo, lega. Kom sva te čakale, jaz ne vem, kje si bil. Stari hudo. Lej. To je bilo pa hudo. Tole, lej. To je bilo pa. V vlogi Neptuna. Edina stvar, ki si jo tudi zaslužiš, ker ti si, stari, pol bok najmanj, no. In tudi najboljši gost, ki sva ga do zdaj imela. Res. Hvala, Pero, ki spršu, no. A ti lahko rečeva hvala? Lahko. Ali pa čof, recimo. Hvala, Pero, še enkrat. Pero, nač vidimo se, sej pet, zdaj moraš ti ita, ne? Ja, moram iti, ampak hvala, ker ste me povabila, ne, bilo je zabavno. Ni panike, z veseljem, nama v čast, veliko čast. Okay. Pero, da. Spremljala te bova, še naprej te bova gledala. Ja. Ok, Pero, čao, Pero, čao. Jeza, smarija. Dragi gledalci, me vas samo opozorim, voda je super, razen če jo imate v čevlu. Čau!